Dragi ljubitelji glasbe in glasbenikov, najklatežno klatenje po svetu zamenja slovesen večer, večer na rodni zemljici, saj bo krasen edinstven. Pripravlja se veliko slavje in videli boste, prav lepo vam bo. No, pa pojdimo v zgodbo. Vse je vzorno, vse je do potankosti pripravljeno. Dejansko mi gre kar mrzlo takle po glavi, ki se spomnim, kako bo. Kaj je danes, kaj novega? Danes? Novega? En kup ljudi je prišel s kamerim, z kablim, znamana ekipa je tu, da bojo posneli tudi naš koncert. Ozvočevalci so tu. Ozvočevalci si. Mi smo že tudi tu, skoraj vsi, Andraž manjka. Franci še pride, pol začnemo z tonsko vajo. Glede na to, da imamo ful dela, pol ne bomo mogli skrbeti za naš vlog, smo pa vlogo vlogerja predali našemu dobremu prijatelju Luku Lovrecu. Evo ga. Ča, ima svešta. Pozdrav svima. Luka prikazuje, kako se prav snema. Stabilizatorjem. Lahše je, jaz probam. Ja, ne, ne bom, da si nar. Hej, daj še mikrofon. Evo. Matjaž Peker. Ha! Klata, gdje špilaju? Daj, gremo poslušat. Ajde, idemo poslušat. Kaj si oni mislijo o Klatežih? Zadorkoli je zbiral igralce. So henalci lažnivce? Ja, so. Murkast. Nimam več časa. Nemate časa za pake stvari, ok, super. Nikli je moj tip moškega, no? A, ni. To bi rekel. Super. Kod glasbe nikdje nije bilo neki časa da bom to gledal. Da, ja, ja. Kod sem neiznedljivi. Dobri se da se šli. Jaz ne. Najveš šal? Ne. Najveš nastopa. Malo čemu, ne? Šel je šel. Ja, ja. Kaj je bilo? Super. Smešni su, ne? Smotan. Smotan, ne? Premalo poznam. Premalo poznate. Katastrofa. Pač šizno. Pač, ne vem. Razlivi. Niso za javnost. Niso za javnost. Tako ti. Kaj si vidva mislita o Damjanu Murku? Če bi Damjan Murko naredil svoj band, kako bi ga videl pojmenovala? Kaj pa na toga? Daj pa mi povej, si gledaš na ti? Daj mi dve mnenje o kmetiji, moja mnenje. Tom & Jerry Lisa, kaj gledaš? Kaj pa o Justini Bieberi? Po navadi jaz to počnem. Zdaj pa poslušajte, čemu
orkestra. Mi smo skoraj da brštijani, srečen, drhteč, glasbena šola praznuje. Deset. Glasbena šola praznuje deset obletnic zapadetim. Pa to je vesel dogodek, ne se tali loncu. Ne gremo, mi dela. Ajde. Bude povedno. Še med koncertom? Noro, zlamali smo ljudski instrument. Kaj sta zlamali? Ja, moj... Pogledaj. Ja. Se zgodi. Klateži so super fantje, Modrijani jih imamo zelo radi. Naj pa povem to, da imamo Modrijani pa Klateži v istem kraju vaje, pa običajno tudi na isti dan. Tako da oni so v eni hiši, mi pa v drugi hiši. Vmes je še pa godba. Hvala, da ste nas povabili na koncert. Super ste tole štimali. Čestitam. Svojo obroko, pa ta pravi, da sem